Ker niste nič navajali na čate, jaz sem tudi miri dva, letu smo se spet zdrali na naši lepi listi. Dober, lep in vesel dan vsem skupaj. Družimo se že 20 let in samo dvakrat v tem času smo zamenjali lokacijo našega zaključka. Tu smo bili, ko je sijalo sonce in tu smo bili, ko je deževalo. Ne glede na to, bodimo hvaležni za še en čudovit dan, ki ga lahko preživimo skupaj. Tone Pavček je napisal nekaj lepih misli o soncu, ki ste jih prav gotovo že vsi slišali. Eno bom prebrala. Na svetu si, da gledaš sonce. Na svetu si, da greš za soncem. Na svetu si, da sam si sonce in da sveta odganjaš sence. Preden nadaljujemo s soncem, pa bom dala besedo našega predsednike Alenki Žuraj. Hvala. Enkrat učitelj, vedno učitelj. Ne? To sem danes že na trikrat dokazala. Najprej pred avtobusom, potem pa na dvakrat že na listi. Prav lep pozdrav vsem. Naj vam sporočim, da nas je tukaj danes 71. Kaj lepa številka. Sploh, ker bo treba za soncem še malo stopiti, še malo višje. Sem ne danes. Ne? Bomo jutri bomo šli za soncem. Se pravi, zadnjič tukaj skupaj pred oktobrom. Najlepša hvala za vse oddane ankete, pa hvala tudi za tiste, ki še bodo oddane. Ni pomembno število, pomembno je število idej, ki so podane. To bo v upravnem odboru še do marca naslednje leto pomagalo pri pripravi programa, pravi, da boste lahko polno sodelovali in da bomo lahko vključili vsebine, ki vas zanimajo. Danes pa so naši krožki animatorji pripravili malo bolj humorno vsebino, taka resna poročila pa bomo potrebovali za pripravo biltena, o tem pa tudi boste vsi animatorji pravočasno obveščeni. Seveda ne smem pozabiti, da smo najavili našega predsednika Saša Ječiča, da bo danes prišel. Seveda pa danes vreme in njegovo zdravstveno stanje, ki je povezano s tem, ne dopušča, da bi se tukaj udeležil našega zaključka. Bo prišel pa na uvodno predavanje, ne? Takrat bo pa tudi njegovo zdravstveno stanje že toliko dobro, da ne bo podvržen različnim možnostim okužbe in to moramo razumeti. Vas pa vse skupaj prav lepo pozdravlja in mimo en danes smo nekoliko spremenili meni, no, bomo imeli čevapčiče v lepini. Tako, to plačamo seveda iz naših skupnih sredstev, ne to, to plačate vi iz skupnih sredstev, prevoz pa plača univerza. Se pravi, da nismo nič posebej, ker me je tle ustavila Mira Šrajeva, ne, jaz bi še vam zaračunala. Ker sem povedala, da jaz bolj za tuj denar, posebej življenje sem bila zadolžena, ne, za tisto, kar ni moje, bolj skrbim kot za svoje, ker vse imam večkrat minus. Skupne. Ne bom več, kako bi rekla, zavračevala tega kulturnega programa, ki sledi. Razen, če bi šli, Marjana, moram še kaj povedati. No, ja seveda nekaj pa moram. Jutri je parada učenja. Zahvaljujem se vsem, ki boste sodelovali pri predstavitvi naše dejavnosti. Veste, da gostimo 17 društev in organizacij iz Sevnice na parkirišču med Ljubljansko banko in Pepkom. Pozivam vas vse, da se v tem času od 13. do 16. ure vsaj sprehodite mimo naših stojnic in date podporo pač temu, da smo se odločili za takšno organizacijo in od tega od ko prejša odziva javnosti, bo tudi odvisno, ali se bomo tega lotili tudi v naslednjem letu. Mislim, da bo zanimivo, ker bo vse od naših dejavnosti do vsevniških koles,
osnovne šole Boštanje Sevnica se bodo predstavile, Društvo upokojencev, mi, potem glasbena šola Sevnica, lahko boste preizkusili inštrumente glasbene, se morda odločili jesen, da bi še se naučili kakšnega inštrumenta. Tako da res, pridite, blizu družabne igre bodo, metne česa, kako lisička, ne vem, kako se že imeli. V glavnem bo kar zanimiv program takšen za obiskovalce. Lepo prosim, pridite. Dobar tek in uživajte v programu. In zato, da ne bo programa in naših poročil prehitro konec, bom vam jaz prebrala, če mi dovolite, eno lepo pravljico o sončku. Lahko? Kako je Eva pomagala soncu znova posijati, napisala Melita Bevc. Nekoč je živela mlada, nadobudna deklica Eva. Rada je imela živali in ljudi. O prvi jutranji rosi je tekala po travniku in v svežini jutra nabirala sveže travniške cvetlice. Nekega jutra pa sonce ni in ni želelo posijati. In Eva se je odločila, da bo odšla prav do sonca in ga vprašala, kaj se dogaja. Tako se je odpravila na pot. Hodila je in hodila, ker je bilo temno, je svetila svetilko. Pot jo je vodila skozi gost, ker je srečala srnico. Leta jo je vprašala, kam hitiš? Ali ti morda veš, zakaj je tako temno? Eva je odgovorila, danes sonce še ni posijalo. Grem pogledat, ali je vse v redu z njim. Morda pa potrebuje mojo pomoč. In tako se je deklica odpravila naprej. V poti si je nabrala malo borovnic in gozdnih malin, svetilka pa ji je razsvetljevala pot. Hodila je in hodila, ter prispela do velikega ribnika. Ribice so bile vse začudene. Le kaj se dogaja s soncem, da še danes ni posvetilo, kajti voda v ribniku ni bila prijazne barve. Eva je na hitro obstala in pojasnila, da hiti do sonca. Morda pa je sonce zbolelo in rabi pomoč. Ker je njena svetilka tako močno svetila, so mimo prileteli metulji, saj so mislili, da je to jutranja zarja. In tako so jo spremljali na njeni poti. Poti so lepše in krajše, kadar nas nekdo spremlja. Še posebej takrat, kadar je temno. Hodili so in hodili. In glej, prišli so do vznožja gore, ker je prav na vrhu domuje sonce. Eva je z eno roko držala svetilko, z drugo pa si je pomagala po strmi poti navzgor. Sonce, sonce, kje si? Sonce je videlo in slišalo deklico, ki prihaja, a se preprosto ni upalo oglasiti. Tolikokrat je bilo že razočarano, da ni znalo verjeti, da bo lahko nekdo pomaga. Mnogo noči je prebedelo z željo, da bi se zbudilo v lepši jutri. V jutri, ki bi mu narisalo nasmeh na obraz. Je morda ta deklica prišla le iz radovednosti? Ali ima deklica res željo, da znova posveti? Se je spraševalo sonce. Ni vedelo, kaj naj stori. Toda solze so kar same stekle in sonce je na glas zahlipalo. Ni moglo več skriti žalosti. Eva se je povzpela še malo višje in slišala hlipanje. Le kdo je bil tako žalosten? Eva se je dvignila nad skalo in stopila do vrha gore. In glej, sonce je ležalo v postelji, pokrito z odejo čez glavo in jokalo. Kaj se je zgodilo, sonce? Zakaj si tako žalostno? Je vprašala Eva. A sonce je kar hlipalo. Eva je spet ponovila vprašanje. In sonce se je predramilo, se obrisalo solze, pogledalo Evo v oči ter odgovorilo. Joče, vsak dan gledam na zemljo in vidim, koliko je žalostnih ljudi. Joče, ker se ljudje ne razumejo. Joče, ker si ljudje ne pomagajo med seboj, ampak si nagajajo. Joče, ker se otroci ne igrajo več na travniku. Joče, ker se tako trudim sijati in posvetiti vsak kotiček človeške duše, a ljudje tega sploh ne opazijo. In ker se tako trudim in trudim, da bi svetilo, so moji žarki drug za drugim ugasnili.
In nikogar nimam, ki bi mi pomagal moje žarke ponovno prižgati. Eva je vse to poslušala in od veselja je kar poskočila in zavriskala. Poglej, sonček, jaz te imam rada. Danes nisi posvetila in sem prehodila dolgo temno pot, da te najdem. Daj, vzemiva mojo svetilko in prižgiva tvoj žarek, zagotovo bo uspelo. Kaj ti že en plamen lahko razsvetli ves planet. Sonce si je obrisalo solze, pogledalo Evo in se nasmehnilo. Pa dajva, poskusiva. Sonce se je sklonilo k Evi, ki je prijelo svetilko, vzela plamen in prižgala sončni žarek. In poglej, sonce je zasijalo vse svoji moči, razsvetlilo je temo, posijalo je vsak kotiček na zemlji. Ribe v ribniku so poskočile od veselja, metulji so zaplesali, srna je stekla po gozdu in vsem povedala, da je deklica Eva le našla sonce. In tako so bili vsi srečni. Sonce je s svojimi žarki zaobjelo Evo in jo obljubilo, da ji bo zmeraj razsvetljevalo pot. Eva pa je vsa srečna stekla domov. Spoznala je, da je biti dober in sočuten nekaj lepega. Spoznala je, da lahko en plamen razsvetli ves planet. Vsak je lahko drugemu sonce. Samo podati se moramo svojo svetilko na pot, razsvetliti temo in ljudem prinašati radost in srečo. Zdaj pa gremo naprej na poročila. Še pred poročili bi poprosila našo Mihelo za eno pesmico. Gre bolj počasno, ampak gre. Da, ne gre. To je točno. Sam da gre. Še in še, in spet in spet, bo človek hodil po sončni zemlji pogladni. Novo jutro, ki peči, od sreče, ob ponovnem stajanju, ob novem življenju, žareči. Hodiš in glej, nič ne zamiri, da skruniš in grudi rjave, da pod koraki tiho in vdano klonijo trave. Hodiš, ali pomisliš, da že pred stoletji hranila pradede je tvoje in da vse, kar je danes in morda še več, že davno bilo je. Hodiš, ali pomisliš, kako je njenemu srcu, ki vedno le daje in daje, nič ne sprašuje, ljubi brez meje, na vsak prijazen dotik in hvaležen pogled, toplo jo pogreje. Hodiš, nič ne zamiri, saj je kakor mati, in ljubi, kot ljubi in zna samo mati. Nežno človek, prosim, in hvaležno, hodi po tej prelepi, sončni naši zemlji pomladni. To je sramoto za nas sovražek, ne? Namreč, sicer si pomagam z vsemi tistimi žalbami, ki smo jih stvarile, z vsemi tinkturami sem si že namazala, ampak ne pomagam. Da ne vem, če ne bo vedno naša mentorca takole poklukano, ne vem, če bom veli hvali v jeseni še kaj naprej. Po sonče, ko si jav, pa se pa. Ja, ampak bom mogel fejs zagreti. Zelo stare kustine, zelo. Jaz sicer nisem pripravila neč, kaj, nisem tako strašno resni, ne, ker se učimo in potem nisem neč pripravila nekaj veseljega. Tako da jaz omlaka dam samo poročilo, kaj smo delali. Je pa bil en takšen smešna stvar, ki je prišla ena Nataši in reče, veš kaj, jaz pa imam kontra Benedikto. Pa pravi Nataša, kva pa je zdaj to? Ja, prav, to je tako, kom ti rabiš za zdravilo, ne? Za želočne težave. Ampak se imenuje Korda Benedikta in ne kontra. Poročilo bom dala potem, ko bo te...
Lahko povem, da danes smo pri mizeri, neče ne vidim. Jaz sicer tistega ne uporabljam, ampak smo podelali res to, ta sprej, ki je zelo dober, glede na to, nam na stara leta malo izpadajo lasene in potem si ti to pošpricaš in čez 3 tedne imaš takole hudel iz pokora. To je sprej za lase. Noter pa je kopriva. Potem je noter je brezovo listje, ker to dvoje gre zelo dobro skupaj. Potem vse ostalo je pa tajna zeliščarjev. Poslovna tajna. Jutri vam bomo pa pokazali, potem pridite na naš prostor, pa vam bom pokazali in tudi malo pošpricali lase. Ampak mora biti tista doza bo zelo majhna. Ja, zdaj, tukaj bi bilo pa treba Maksa dati na glavo. To je to. Nisem se prebil skozi. Poročilo z naše slikarske. Bolj na glas. Tudi letošnje leto nas je skupina 7 članov delovala v slikarskih debatnih srečanjih, ki so nam najbolje iztrezali. Sestajali smo se enkrat na mesec, kar nam je uspelo 5krat. V tem obdobju. Za mentorjem Zgonec Tonetom smo pregledali ustvarjene slike in jih medsebojno predebatirali. Teme so bile običajne, razni motivi iz narave v lepih časih, rože, stare hiše, kozovci in podobno. Slikarske tehnike so pa bile akvarel, akril in olje. Pripravili smo prikaz našega delovanja v minulih 20 letih za razstavo v Svilniškem gradu v mesecu aprilu in maju. Predstavili smo se skupaj z ročnodelskim krožkom. Skušali smo pridobiti slike od vseh slikarjev, ki so ta leta ustvarjali, kar nam je manj ali več uspelo. Žal, nekaterih članov ni več med nami, pa smo se v pogledu na njihove slike spomnili na lepe trenutke, ki smo jih preživljali skupaj. Prikazano delo minulega šolskega leta bodo razstavljena skupaj z deli ročnodelskega krožka v knjižnici Sevnica, ki še traja do 1. junija. Zelo nas skrbi, da nam ne uspe pridobiti takšnega novega člana, ki bi nam prinesel malo sveže krvi, kot se temu reče. Upamo, da bomo še naprej ustvarjali sebi in drugim v zadovoljstvo. Vida Križnik je k pesmici zapisala malo za šalo, malo za res. Hudoba. Nocoj mi ni moč mirno spati, zlovešča luna draži mi oči. Kot bi hotela meni maščevati, ker za njo nočnega pokoja ni. Še mar je ni, da cel dan počiva, ko v vročem soncu človek se znoji, da bajto srajco kruha kaj premore, da v lakoti ne umedli. Spet prišla bo in bo sijala, mi dražila oči, zlovešče meni se režala, se kruha bajte srajce, njej pač treba ni. Malo se mi je sicer roka zatresla, ker tole v osnovnem scenariju ni bilo. Ne? Ampak nič hudega, poznate me takega, kakršen sem, ker se pa samega tajčija tiče, ni kaj novega povedati, ni kaj novega raziskati. To so zadeve, ki jih ponavljaš iz tedna v teden,
čez celo leto. Da pa ne bom s tem tudi zaključil tega poročanja, vam moram predstaviti našega fantastičnega scenarista in režiserja Bogdana Brileja. Kar je letos naredil, boste videli na jutri na tej paradi učenja, ki nas je posnel na gradu. In ko boste videli to, jaz po moji oceni kar zavidanja vredno harmonijo gibanja, boste videli, da je tai chi neka veščina, ki se jo je vredno lotati. Še enkrat, lejte, tai chi je tai chi. Jih je kolikor čte, naš je pač tai chi, chi gong. In še enkrat hvala Bogdanu Brileju za tak fantastičen scenarij in režijo tega gibanja. Jutri boste to videli na stojnici, lahko boste ocenjevali, lahko tudi šimfate, ker mene tam ne bo zraven. Tako da vi kar izvolite. Pa še eno žalostno vest je treba, moram omeniti, ne glede na to, da je žalostna, zapustila sta nas dva in to za vse večne čase. Tako da vse, ki ste po duši pripravljeni pristopiti k tečaju oziroma k vadbi tai chija, lepo dobrodošli. Boste videli, da je to nekaj takega, kar človeka res sprosti. Sicer ne prvi teden, ne drugi teden, ampak po enem letu boste pa videli, da je to res prijetna sprostitev in nekaj malega tudi za dušo. Tako, kot sem rekel, nimam vam kaj novega povedati, zato pa preveč časa bi vam tudi vzel, če zdaj še nakladam, tako da imejte se lepo, pa pridite kdaj na tai chi. Prečitala vam bom danes pesem od Gabriele Kulare. Roža. Roža zame cveti, ki so čerih barvah preliva svetle dlani. Pretkana z biseri, prekrita s pajčolanom, svetlikajoča v rosi strasti. Roža zame cveti, svoj cvet raztira, da vidiš globine morja, prostranstva sveta, v daljavi modrino polno zlata. Roža zame cveti, njen vonj me objema, v svoj pajčolan sprijema, mi širi lepoto duha, preveva svetlovo do dna. Roža zame cveti. Boste tudi zaprli oči? Ja. 20 let društva, naših izletov pa je bilo 10, ravno na pol. Ne? To je zato, da se še bomo potrudili, da imamo cilj, zato jih ni bilo več. Povprečno 18 članov, od tega 4 je moški. Ampak imamo jih, ne? Za sebe, ne? Tako, za sebe, za sebe. Stroški, zakaj to povem, ker moramo gledati, ne, na koliko imamo penzije in da vidimo, koliko bomo lahko zapravili. Povprečno sem malo zračunala, je 7 evrov bilo za kakšno vstopnino. Na vlaku smo kaj doplačali, šli smo namreč 9-krat z vlakom in samo 1-krat z avtobusom. Kam smo se odpravili? Začela bom to, kar je bilo zdaj na koncu, v Luko Koper. To nam je uredil kolega Planinc, Gregor Bregar, ki ima tam svoje tamlade, kot je rekel. Mi smo si v Luki Koper ogledali vodilni kontejnerski terminal v Evropi. To je pomenilo, da nismo nič videli, kaj je v kontejnerjih in tudi zdaj ne vem, ali bodo res,
ali res peljejo orožje, ali banane, ali ne vem kaj peljejo noto. Ja. In da je to na peti evropsko največji avtomobilski terminal in smo videli veliko, veliko avtomobilov in izvedeli, da če bi tam padala toča, bi to škodo morala poravnati Luka Koper. Zato pa imajo hiše. Kako? Zato pa imajo avtomobilske hiše. Ja, pa niso vsi avtomobili, ker jih je, koliko pomagate? 70 tisoč. Ja, jih je naenkrat tam, do 70 tisoč. Prej enkrat smo se odpravili z osnovno šolci v Vojaški muzej Pivka in na Medvedjeku se ustavili pri tistem spomeniku. Kaj smo spoznali? Tistih nekaj par, ko nas je bilo, smo se počutili mlajše. Medtem ko devetošolci so pa rekli, da smo bili dobri sopotniki, da so si mislili malo drugače o nas, ampak da smo jih prijetno razvedrili. Malo smo se šli kulturo, tako da smo si ogledali dokumentarni film Pesmi zemlje in prisluhnili dr. Lučki Bogataj Kajfež in zopet smo bili presenečeni, kako mladi zrelo razmišljajo. Tako da naša sodba o mladih pozitivna je, ne? Treba je računati na njih. Uživali smo v gledaliških predstavah, Skopuh, to nas je bilo potem kar za cel avtobus. Nekaj manj jih je pa šlo pogledati Pod svobodnim soncem in Nikola Tesla. Cankarjev dom smo si ogledali dvakrat, enkrat s slušalkami, imenuje se Ogled globoka hiša, drugič nas je peljala vodička. V Slovenski filharmoniji smo spoznali predvsem, kaj pomeni biti poklicni glasbenik. Njegov delavnik je razpotegnen čez cel dan. Zdaj recimo v tem času imajo vaje, zvečer bodo pa nastopali, vmes pa so prosti, ampak toliko o tem, kako ne smemo kar tako soditi, kaj je biti najboljše, kateri poklic ima same pluse, vsega imamo. V pustnem času vas je na Ptuju pričakala Jagoda in nekaj kurentov je bilo tam. Adventne lučke smo šli pogledati v Pulo in na reko in še je bila neka, pomagajte mi, ena romarska pot. Trsat. Trsat, hvala, sem pozabila napisati. Čist na začetku smo pa šli pogledati največji festival za starejše v Evropi, ampak to je kar v Ljubljani. In pravijo, da mi imamo največji festival. To je bilo najlepše. Dodala pa bi še, če se spomnite, smo pred novim letom, sem dala pobudo, da bi se medsebojno obdarovali, ampak nič materialnega. Pomeni nobeno darilce, tako da ga potegneš iz torbice. In naju sta pred 14 dnevi osrečila Gordana in Janko Šeško, ki sta naju povabila v Brestanico. Nismo si ogledali gradu, ampak okolico. Trapisti so bili, kaj ne rečem, gospodarstveniki, kmetici, lahko so nam za vzgled še danes. Potem sta nas popeljala še po stari Brestanici, še nikoli nisem šla tam. In to je en kup obrtniških delavnic. Kje so zdaj ti obrtniki, oziroma mislim, da bo spet potreba, da nekaj že oživljajo. In čeprav sem tukaj že 43 let v Sevnici, sem zdaj prvič šla po tunelih.
predlagam, da se kdaj odpravimo tja, lahko tudi v vročini, ker je v tunelu prijetno hladno. In Janko in Gordana sta človeka, ki jo zelo zanima zgodovina, tako da bom verjetno kdaj predlagala, da gremo kar tukaj v bližnjo okolico, v Brestanico. Itak smo pa mi toliko stari, da potrebujemo kar naprej ponovi, ponovi, ponovi. Romana mi je dal neke ideje, ja. Pri nas ne mežimo, ampak sam debelo gledamo, kaj se telefoni zmišljujejo. Ker lansko leto je bil dejansko boom umetne inteligence, sem men prihaja tako, da je nekaj ktele v korenu. Ustrajamo v drugo leto, to se pravi eno desetino zgodovine v tri sevnice, na štirih, petih udeležencih. Ukvarjamo se s težavami, ki jih imate uporabniki, včasih tudi kakšen tako po stran pride, reši svoje probleme in gre naprej. Štirje pa ustrajamo nekak pri našem pametovanju. V bistvu to niti ni krožek, delavnica, brainstorming, debatni krožek. Zabavimo se v glavnem. Ideja osnovna je bila, da tega krožka, da stvar, ki jo imamo v žepu, pa je stalno nosimo sabo, tudi še za kaj drugega uporabimo kot za telefoniranje. Zato je fajn, če stvari, ki jih uporabljamo, hitro najdemo, to se pravi, treba nastavitve malo optimizirati, kje imamo kaj, da ne iščemo pol ure, kje je koledar skrit, pa da vidimo, kaj imamo na njemu. Zdaj znamo si kak zapomnik nastaviti, pa kak zapisek narediti, ne, na papir, ki ga bolj nekaj pozabimo. Zdaj v Bosni smo videli, kaj se zgodi, če pridemo na območje slabega signala, baterija zgine. Pa drug problem v Bosni je pa bil stroški. Ne? Čim so mobilni podatki šli, bote videli na naslednjem računu. Fotoaparat je ena bolj poznanih, pa večkrat uporabljenih, to večina zna uporabljati, ampak večina tudi ne ve, da se da s tistimi slikami še marsikaj narediti. Kakšne stvari, ki so odveč stran porezati, pa malo svetlobo popraviti, pa še kaj. Ukvarjali smo se s sevanjem, več ali manj vse straši sevanje telefona, ampak se ga da kar precej omejiti. Na slabem signalu se sevanje telefona poveča, ker tudi zmanjša oziroma poveča porabo baterije, tako da so take stvari kar precej povezane. Naslednje leto pa se zdaj kaže ena zadeva, ki bo zanimiva. To je spremljanje porabe električne energije. Te števci novi možeš dopustiti, da ugotoviš, kojeg si porabil. Lahko pa to na telefonu spremljaš, če se znaš povezati na pravo spletno stran. In sicer pravijo, da bojo nov način obračunavanja elektrike malo zamrkal, ampak planiran je bilo zelo 1. julij, ampak pogovarjal se o zamiku. Pa še kakšna stvar bo, tako da mogoče bo še kakšen prišel na to. Vsak torek po predavanju, ker smo že malo zmatrali, ampak se te prvo malo sprostimo, pa kje resnega napravimo. Hvala lepa.
Lekoč, kogo? Jana Cerna. Spremenjena v radodarne sanje je sevnica čez noč postala. Izpolnjene načrte in želje nam kot darilo je poslala. Na železniški postaji vse je spremenjeno, tudi za varnost potnikov je poskrbljeno. S podhodom sta perona povezala, z nastreškom sta ljudi zavarovala. Grad ponosno zrenil se ležane, no most povezal je občane. Ni več prehodil čez železnico, spod vozi in nad vozi je urejeno tudi to. Ko si vdiha zaželite, se z gondolo na listo odprite. Da boste doživeli čudovit razgled, se boste morali na stolp povzpeti. Mene pa na vrhu Hrast že dom starejših čaka. A tja za zdaj še ne želim. Bolje bo, da takoj iz san se prebudim. Jaz nisem taka govornica kot so moji predhodniki, zato se upravičujem, ker imam malo trebe. Ne? V glavnem ponavad je tako, da v okroglih obletnicah malo spomine obujamo, ne? Ampak najprej čestitke U3 za 20, pa meni, Janja, za 10. To je udejstvovanje pri krožku ročnih del. Zdaj tisto uradni del sem, bom jaz kar spustila, ne? Ker je malo dolgocajt in te štrika je. Bom pa bolj zahecke povedala. Ne? Še pomnite, tovariši, bi se včasih reklo. Ko sem pred 10 leti ravno tako na Lisi sem se predstavila kot brucka na univerzi. Sem hrastniška deklica, lepša kot Marjetica, saj to se že na njej pozna, da kvačkat zna. Zelo sem si želela ustvarjati ročna dela, zato sem se tudi vključila v ta krožek. Začetki so bili težki, a zanimivi. Moje velike knapovske roke in šaflaste niso najbolj primirne za ročna dela. A moja velika želja je prevladala in s pomočjo in z veliko potrpljenja moje mentorice sem začela. Najprej z vajenicami, nato pa počasi naprej. Naučila sem se šivanja rešiljeja, a fest sem se namatrala, tudi krim je z prsta tekla. Počasi sem prišla na štrikanje, leva, desna, leva, desna, to je še nekako šlo, a že pri prvem vzorčku se je zataknilo. Prva lukna, druga lukna, pa tretja, ala gremo parat. Pa spet in spet. Doma sem trenirala vsak dan in začenjala vedno znova in znova. Najbolj se me pa zlucirali moji domači, ki so me kar naprej spraševali, kje pa imaš tist, kar si včeraj ne štrikala? Pa dejte mi mir, jaz moram zanke štet. To ni tako ajnfo, ko si vi mislite. No in moja prva izdelka sta bila otroški šal in naglavni trak. Naslednji moj projekt je bilo kvačkanje. Naredila si bom brez rokavnik, sem ponosno naznanila. Edina, ki mi je verjela, je bila mentorca in moja mama. Izbrala mi je krasen vzorec z veliko luknami, kar me je zelo razveselilo, saj je delanje in lukn moja specialiteta. Tudi moja mama je verjela vame, kot sem že povedala, in mi kupila zelo lepo volno. Začela sem s treniranjem kvačkanja, a žal še nisem znala dovolj, da bi delala brez rokavnik. Študijsko leto se je prej končalo, a sem sklenila, da ga bom naredila do zime. Ampak tudi do zime mi ni uspelo. Narejen je bil šele konec drugega letnika faksa. Bil je debel, ko za v Sibirijo, 16-krat paran, pa še kar prevelek, a se je bilo lažje zrediti, kot pa še enkrat parati. Kot pajsko bil malo že doštukan, ker mi je pihal zaradi prevelikih luk. Pol mi pa še zima ni šla glih na roke, saj je bilo decembra bolj topl ko maja. Tudi
za izdelavo prvega kvačkanga prtička sem imela probleme. Cvirn je bil tenek, da ga skor videla nisem, lukne mejhne, kvačka tenka, košivanka. Pa sem ga naredila in takrat sem spoznala, zakaj ročna dela tu koštajo. V drugem letniku U3 sem začela osvajati tudi novo tehniko vezenja, ki se ji reče ažur. Pa žal to ni bilo za mene, ker sem prepočasna, da bi bila ažurna. Ko sem uspešno zaključila študijsko leto, še moj dec je bil vesel mojega napredka. Je pa rekel, da bi bilo fajn, če bi mi še kakšna druga ročna dela šla tako od rok, da bi imel še onke od tega. Jaz sem pa rekla, poslušlej ga, jaz hodim na štrikeraj, ne v kupleraj. Zdaj bom pa nehala, ker je bilo teh dogodivčih desetih letih še precej in bi predolg trajal, da vam vse povem. Vem pa neki, tale moj krožek je za mene zadetek v polno. Učiteljica Marinka nas uboga, nič nas sprašuje. Družba je genau po mojem okusi in boljš, ko je, skoraj ne more biti. Preproško se imamo fajn, veliko se smejimo, klepetamo in sprostimo. Seveda se pa tudi kaj naučimo. Tudi moje knapovske roke so v desetih letih mrskej naredile. Mogoče ste kaj mojega videli na naših razstavah. Ta glavno sem povedala, drug let pa mogoče še kaj. Hvala, da ste me poslušali. Državni krožek? Le zakaj? Saj hodimo na obisk, se srečujemo ob kaviki v mestu, a to ni to. Družabni krožek je zato, da naredimo kaj zase, da prinesemo s seboj dobro voljo, ne le kak piškot. Ne le sok, ampak tudi kak vic, zanimivo, dogodek, ki smo ga doživeli in ga z veseljem podelimo z ostalimi. Pri nas nikoli ni nihče odveč. Vsakega z veseljem sprejmemo, se mu posvetimo, ga povabimo med se. Tisti, ki smo stalni, je že dobro, da pridemo, da ima kdo, ki pride na novo, k komu priti. Res je, da v večino igramo karte, a tudi šah je na razpolago. Lahko se tudi pogleda našo knjižnico in kaj sposodi. Klepet ni nikoli odveč. Novemu vedno posvetimo čas. Ampak ali ste pomislili, kaj prinaša ta krožek v naše življenje? Toplina našega druženja je sigurno na prvem mestu. Hec, ki zanj skrbimo in še posebno poskrbimo, da se kar dosti nasmejemo in si razgibamo obrazne mišice, ki jih ni malo. Prsti morajo biti pri kartah tudi spretni, da to, kar držiš v rokah, ne pade z njih. Ena že to ve. Pogled pa je tudi pomemben, da karte v roki pametno razporediš, da jih med igro lahko hitro uporabiš. Ko pa se ozreš po mizi in ugotoviš svoje možnosti, mislim, da je to naša igra prava za kravžljanje možganov. Možnosti in kombinacije je ogromno. Če se samo na hitro ozreš, mogoče oddaš le karto ali dve. Če pa se igri res posvetiš, lahko z vajo prebudiš svoje možgane in ugotoviš, da je lahko to kar truda vredno, ker prinese tudi lep rezultat. Smo pa tudi soigralci podjetni in ti s svojim klepetom in mestnim pogovorom tudi zmešamo ideje in potem ugotoviš, da si izpustil možnosti, ki so ti že bile jasne in uporabne. Novi krog pa že premeša karte in tako moraš svoje možnosti iskati na novo. A zmaga tu res ni považna. Pomote tudi ne. Važen je trud, ki ga vlagamo v pozornost do igre in istočasno do pogovora. Ker na vsak način, kar na vsak način koristi vitalnosti naših možganov, kar je prvenstveno, bistveno pri naših letih. Ne izpustimo možnosti za ohranjanje naše splošne vitalnosti, da so tako roke, prsti in obrazne mišice refleksne točke, ki stimulacijo zdravijo tudi bolezni, ki jih imamo. Niso le tablete pomembne, pomembno je, kaj smo naredili zase sami. In druženje z nami je sigurno ena od teh možnosti,
Saj, ko smo zadovoljni, izpolnjeni, aktivni, veseli in srečni, smo za svoje zdravje naredili največ in zato se lahko le zadovoljno nasmejemo in ostanemo v tem dobrem razpoloženju. Prečitala vam bom še eno pesmico od Anice Plane, brez naslova, pa verjetno boste sami naslov pesmice ugotovili. Ljubezen je darilo, ki se ga je treba prislužiti z drobnimi nežnostmi, s pozornostjo. Ljubezen je breme, pod čigar težo se moraš globoko prikloniti, da ga zmoreš nositi do konca. Ljubezen je umetnost dejanja, dajanja, ne samo jemanja. Trpljenju za človeka, ki ga ljubiš, za njega živiš, se mu razdajaš, sebe poklanjaš. Takrat tudi žarek sonca za sebe uloviš. Tale pesnica je nekako nadaljevanje družabnega krožka in na vsak način dogodka jutri, kjer vas vesel, tudi jaz osebno vabim. Bi se igrali, nasmejali. Niso le za otroke igre, niti ne za športnike. Tudi nam so namenjene. Zabava je dobrodošla, k nam je prišla, nam možnost dala, da krila mladosti prebudimo. Nič hudega, če korak je bolj počasen, če glava misli bolj sproščeno. Mi sami se odločimo, kaj naša duša čuti, kaj nam hoče podariti, nas resnično razvedriti. Ko se igramo, toplino imamo, smeh v srcu in očeh, to zjutraj nas po konci spravi in zvečer v sanje zvabi. Naj korak bo naš lahak, kot ples listja v vetru. Naj duša se naša še dolgo veseli, ker tudi sedaj podarjamo ji lepe dni. Potrite smo lepe, nove. O. Linker smo v planini, bo najprej ena planinska. Yes.
nadaljevanju predstave Naše življenje v pesmici. Začelo se je takole. Yeah.
bom, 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 še ne.